Čakmo zdaj, kaj je zdaj to, ker še ni več kartica. Že prazno je vsak, kje si spet blag. Glihka sva spet prišla v plus 300 kosmatih, ves ta dnar si spet zagonila. A daj no ljubi, se je bilo vse pocen, se je bilo vse ful znižan, kje je zdaj tle problem? Grem v shopping, vsak pondek pa bavljat, grem v Lidl. Ob torkih ga pičim v hofer, v Mercator šipa pa vsako sredo, v sredo. Kaj pa trgovine Jager? Trgovine Jager! Zdaj pa označi frenda, ki radi šopingirajo. Ja, tak ne re.